Lep pozdrav vsem skupaj. Danes bom naredil en video, malo krajši video kot včeraj, v bistvu samo update na to, kar smo govorili včeraj. Če niste si pogledali tistega videa včeraj, je nekako pomemben v povezavi s telim. Govorili smo o conah in govorili smo o tem, da smo v corrective wave od Elliott wave in dejansko se dogaja točno to, kar smo včeraj napovedali. Zelo dober znak za Ripple. Tle, potem sem na corrective wave, ABC. Tukaj se ne bom preveč ponavljal, ampak vse zelo na hiter. Govorili smo o tej strukturi Elliott wave. Pardon. Sem spremenil vsi nastavitve zadnjič, zato... Ok, kaj bo kompleksna? ABC, kje smo ABC? Ok, pardon. Ja, se pravi, včeraj smo govorili, da smo naredili 5 waveov in da smo zdaj v corrected in da moramo opazovati tele meje, kaj se bo dogajalo okrog in da se zna tukaj na 5. waveu. Sem mislil, bi mogoče lahko že včeraj prebili, ampak ni, šlo je malo nižji, nič narobe s tem. Ampak danes tale odboj je zelo dober znak, da gremo res v nov cikel, da smo prebili trendline. Par stvari, ki je zelo pomembnih tukaj, kar se dogaja. Imamo divergenco na ceni, kar pomeni. Tukaj imamo lower low, se pravi nižja cena, ampak na MACD-ju, to je indikator, ki je nekako pomemben za iskati reversal area, se pravi, ki se bo cena obrnila. Imamo divergenco, kar pomeni, tukaj bom odmaknil za enkrat, da se bo bolje videl. To bomo odmaknili, ker to zdaj že vemo. Pravi divergence, kar pomeni, tukaj imamo lower, low, ampak na MACD-ju je pa, smo šli pa višji, kar pomeni, da je sellerjem zmanjkalo moči, da bi prodajali in da so prevzeli kontrolo kupci. In tale candle, kar se zdaj dogaja, je zelo dober znak. Prvi razlog divergenca na MACD-ju proti ceni. Tudi, če pogledamo 100 je ista divergenca. RSI v bistvu nisem gledal, pogledamo tudi RSI. Ker veliko traderjev gleda RSI, jaz odvisen za katero strategijo, če ga uporabljam za eno zelo specifično stvar. Evo, tudi na RSI-ju divergenca, tako da prav na vseh teh pomembnih indikatorjih, MACD, RSI, 100, imamo divergence, kar nam daje znak, da se ta korekcija obrača in potem tale močen candle, ki se v bistvu odvija med tem, ko delam tale video. In šli smo čez tale top. Problem je bil, če bi tlele se ustavila pri tem topu, ki smo ga včeraj, če ne bi šli skozi. Tale je zelo pomembna cona, zdaj da to prebijemo, smo naredili nov cikl. Smo začeli nov cikl in to je uptrend, višji gor. In še ena zelo pomembna stvar, prebili smo trendline. Tale trendline. Gledal sem tudi ostale tehnične analize, nekako so risali tale trikotnik, to je zelo pomemben. In ko smo prebili ta trendline, je zelo dobro znak. Zdaj, kaj narediti? Jaz v bistvu, kaj dosti imam narediti, ker sem itak že v Ripple in sem tele zamudil, da bi ga prodal, ker je bila tudi tele divergenca, pogledamo, tudi tele je bila divergenca, ampak sem bil nekako prepozen, da bi prodal, tako da sem pač ostal noter in zdaj ne gre gor, tako da v mojem primeru je to čisto v redu. Zdaj za ostale, to spet ni finančni svet, to je vaš denar, vi razpolagate z njim. Jaz mislim, da je Ripple zelo močen trenutno.
Zdaj, kdaj kupiti tole, bo najbrž šlo malo višji gor. In če se potem, ko gre nazaj, gor odbije, je to res zelo dober, kot first retracement, kot ti mu reče prva popravek na novem ciklu, je najboljši čas za nakup. Se pravi, če gre gor, in sigurno se bo ustavil, ne bo šlo to zdaj kar naravno zgor, ampak bo prišlo dole retracement. Če vidimo to, super, vrhunsko. To je area za nabavo. Ok, to je bilo to, res sem hotel narediti zelo kratek video danes. Upam, da se imate lepo in da tisti, ki ste v kriptovalutah, da vam gre dobro, karkoli. Ok, upam, da bomo še kakšen video posneli. Par dni, kot vidite, sem precej nov v tem, ampak passion, srce na pravem mestu in uživam, ko to delam. Tako da, evo, vprašanja, lahko pod video, lahko na privat, dobil sem na par vprašanj, ampak lahko me kar komot kontaktirate, poveste vaše mnenje, kako. Se pravi, tlele gledamo, da gre to malo nižji, preden gremo višji, kot tlele nakup. Po mojem mnenju, seveda, če ima sami odgovarjate, bom še enkrat ponovil. Ok, ajde, lepo zdrav.